to praktično brez izkušenj, izkušenj drugih, kot lahko se rečemo, izkušenj drugih. In danes imamo izredno pozitivne izkušnje in bi mogla biti ta odločitev pravzaprav lažja. Ne glede to, kako imamo pač, ne, bi moramo delati predvsem na pripravi energetskih konceptov oziroma podlage za energetski koncept, kjer bomo na izmenjevanju ljudi, o povečanju znanja na tem področju, o preko sprejemljivosti jedrske opcije in pa tiste študije, ki so potrebne zaradi lokacije. In seveda verjamemo, da bo vse naprej prišlo v strateške dokumente tudi drugi blok. Mi si ne zamišljamo zanesljive oskrbe Slovenije in Hrvaške z električno energijo brez dolgoročne uporabe jedrske in brez izgradnje RDB bloka.